Razstava Zgoščevanje v Mestni galeriji Ljubljana je pravzaprav razstavni, teoretski in avtorski prikaz izbranih slovenskih kiparki in kiparjev. Pravzaprav razstava nadaljuje niz razstavnega raziskovanja in kiparskega prikaza na področju kiparstva pri nas, in sicer že leta 2012 smo razstavili Pot skozi skulpturo. Leta 2014 je bilo valovanje v skulpturi in potem leta 2016 raztezanje kiparskih struktur. Tokrat Zgoščevanje, kaj in kako pomeni ta naslov. Gre za izbor avtorjev, ki nekako sledijo osnovni ideji kustosa razstave, torej gre za ta generacijsko različnost, kjer se predstavljajo avtorji različnih generacij, mogoče tudi različnih pogledov na kiparstvo, različnih znanj in različnih pristopov. Druga stvar, ki je potrebno poudariti, pa je ideja, ki se kaže, in torej avtori sledijo na eni strani torej materialni zgoščenosti, zgoščenosti, ki je potem vpeta v prostor in se v prostoru samem, torej razstavnem prostoru, zgosti. Druga stvar pa je ideja, ki se pojavi v samem jedru skulpture, torej v njeni notranjosti, bi lahko rekli, kjer se to zgoščevanje razvije na različne načine, lahko na sodobni ideološki ravni, tudi sociološki ravni, lahko pa zgolj na formalni, torej strukturni ravni posameznega likovnega dela. Zgoščevanje ima torej dosti natančen koncept, ki so se ga izbrani umetniki lotili, se ga nekako držali na nek način in ga kljub vsemu skozi avtorsko samostojnost prikazali oziroma vzpostavili v samem razstavnem prostoru. Mogoče bi že na začetku poudaril to, da je Mestna galerija posebna galerija v tem smislu, da gledalec stopa skozi posamezen prostor od začetka do konca, torej v nekem tako imenem longitudinalnem hodu, in na ta način se tudi vrača po isti oziroma podobni poti nazaj, pri čemer je primoran vsako postavitev ali vsako skulpturo gledati vsaj dvakrat, torej tudi z različnih zornih kotov, z različnih strani, spredaj, zadaj oziroma v tem svojem potovanju skozi razstavni prostor. Podobno je v obeh nadstropjih, kjer torej sledimo v osmih prostorih osmim umetnikom, osmim ustvarjalcem, ki so se na nek način kiparsko spopadli z idejo zgoščevanja. Zgoščevanje danes pomeni pravzaprav samo izbiro oziroma idejo, ki je ideja kustosa, kako prikazati sodobno kiparsko delo, kako ga umestiti v prostor in kako ga torej upeti v nek koncept, tokrat v koncept zgoščevanja. To pa lahko povem pri vsakem avtorju torej posebej. In sicer vsak kipar in pa kiparka so razumeli na svoj način ta koncept in ga tudi na svoj način reprezentirali v razstavnem prostoru. V tem prostoru, kjer se nahajava sedaj, so kiparska dela Jožefa Vreščaja. Gre za avtorja, ki se že desetletja ukvarja z materialom, to je pleksi steklo, torej ta material omogoča na nekem način transparentnost, na drug način pa zelo natančno brušenje, torej glajenje površine in hkrati tudi pogled v njegovo globino, notranjost, torej v zgostitev, same kiparske materije. Kipar se ukvarja pravzaprav z tako imenovanim kombiniranjem skulpture in pa kolaža, namreč v središče posameznih kiparskih del umešča določene materiale, elemente, predmete, kot so predmeti vzeti iz narave, iz okolja, v katerem živi, oziroma barvna dinamika je tista, ki ga v teh skulpturah najbolj pritegne. In serijo, ki jo je predstavil na tem delu, v tem delu, torej svojem delu razstave, je dopolnil tudi z zelo redkim materialom na kiparstvu, to je živim srebrom, ki ga je prav tako ujel, umestil in nekako zamrznil v notranjosti skulpture. Torej, zgoščevanje je dejansko v pravem formalnem smislu prikazano na tej postavitvi. V naslednjem prostoru se nahajajo kiparska dela Anžeta Jurkovška, ki pa se je spopadil z materialom kamen. Torej, kamen kot en najstarejših materialov sploh v ustvarjanju v likovni umetnosti, materialov, ki je tudi uporaben material.
Kamni, ki jih predstavlja, so izredno stari, obdelal jih je na svojstven način in jih nekako oblikoval, zgladil, iz njih vzpostavil oziroma naredil neko formo, ki mu je blizu, torej formo, ki rahlo valovi, se nežno preliva na površini. V globini pa je zgoščenost materiala pravzaprav popolna, namreč ti kamni so stari več milijonov let, nekateri celo 350 do 400 milijonov let, torej iz obdobja Triasa, Jure, Krede in nekateri celo iz obdobja Perma. Vsak kamen je svojstven v materialnem smislu, torej zgostitev skozi milijone let je tudi svojstvena, ujeta v času in prostoru, tokrat v prostoru razstavne postavitve Anžeta Jurkoška, ki je dokaj nežno, mehko postavitev odprl za gledalca, tako da ga pelje naprej v naslednji prostor, kjer se nahajajo kiparska dela Tomaža Zarife. Tomaž Zarifa je ustvarjalec, avtor, ki dostikrat uporablja material, ki ga lahko reciklira, ga lahko poškoduje kasneje, torej odstrani, spopada se z njim tudi na tak način, da dejansko se poigrava, sprošča neko fantazijo, energijo v posamezna dela. Tokrat je uporabil material mavec, van umestil tudi nekaj uporabnih predmetov, tudi predmetov, ki jih običajno zavržemo, kot je plutovina, zamaški, umestil tudi nekaj znakovnega sistema, se pravi svetlobno oblikovani znaki, ki nas peljajo od ene do druge njegove skulpture. Gre torej za delo, ki je v osnovi figuralno, združeno ali pa zgoščeno, pa je v svojem jedru z potencirano znakovnostjo, svetlobnimi akcenti in pa recikliranim oziroma odpadnim materialom. V idejnem smislu pa se poigrava z težavami, ki so v sodobnem svetu, torej težavami, ki jih povzroča sodobna tehnologija, kot je na primer internet oziroma socialna omrežja. Torej gre za neke vrste parodijo na sodobno lajkanje, namreč skulpture so polne prstov, vsak prst pa ponazarja enega ali več lajkov, ki jih človek v nekem trenutku ustvarja. Torej imamo mnogo lajkov, a kljub vsemu smo socialno nedružabni, osamljeni, zapuščeni, na nek način odvrženi in to je tudi ideja tega kiparskega cikla Tomaža Zarife. Pot naprej nas vodi v dosti monumentalno, kompleksno postavitev, ki jo je pripravila Aleksandra Saška Gruden. Kiparka je kombinirala material vzet iz običajnega sveta, gre za gradbeni oder, ki dvigne gledalca na določeno višino, s katere gleda v globino, v njeno video predstavitev, ki je sestavljena iz dveh delov. Na eni strani imamo hitro migetanje vode, zgoščene, fragmentarno, zelo natančno definirane kaplje vode, se nekako zgoščujoče gibajo v prostoru, na drugi strani pa so te iste kaplje upočasnjene, tako da gledalec dobi občutek, da se je čas, prostor zaustavil, zgostil v njeni trenutni postavitvi in nekako omogočil rahel ali pa večji poudarek na kontemplaciji, ki naj bi jo gledalec doživel v tem zatemnjenem prostoru. Pot naprej nas vodi v hišo, v prostor, ki je v naši galeriji zadnji v prvem nadstropju, ki je zelo zatemnjen, v katerem se dramatično postavlja, dviguje hiša. Hiša kot center našega življenja, v katerem preživimo resnično veliko, veliko časa našega bivanja, pa je tokrat postavljena v postavitvi, v konceptualnem smislu, postavitvi, ki jo pripravila akademska kiparka Mojca Smrdu. Gre torej za hišo brez okna in vrat, iz katere pa prihajajo zvoki, zvoki našega okolja, naše hiše, zvoki, ki jih vsak dan zgostimo v prostoru našega bivanja in ki jih na nek način niti ne slišimo, a so prisotni in nekako jih lahko v tej postavitvi gledalci poslušamo. Torej hiša kot prostor polne simbolike, nabit z zvoki, nabit z življenjem, ki pa tokrat ne more ven, ampak je ujet v svoji postavitvi v notranjem prostoru, torej prostoru brez oken in brez vrat. Gre torej za tudi svetlobno uravnotežen prostor, zvočno uravnotežen in pa materialno, torej oblikovno, kompakten, monumentalen prostor, ki ga je avtorica ustvarila na tej razstavi. Pot v zgornje nastropje nas pripelje v največji prostor tega nastropja, kjer predstavlja svoja dela Polona Demšar. Polona Demšar je kiparka, ki se resnično že nekaj let, že več kot desetletje ukvarja z materialom steklo. Je narejeno v tehniki kaljenega stekla, v katerega je ujela fragmente telesa, svojega telesa, torej telo zgoščeno v materialu, tudi tu
prozornem materialu, materialu, ki zahteva, ki rabi svetlobo, ta svetloba prodre skozi njega, a fragment telesa se v njem zgosti, ostane in je viden na ogled gledalcu, torej v tej temini, v tej nekem kontrastu med svetlinami in teminami, med prosojnostjo in fragmentom telesa se ujeje in se pojavi ta zgostitev, ta ideja forme, ki jo kiparstvo Polone Demšar vedno znova poudarja, forme telesa in forme zmuzljivosti tega istega telesa v samem svetlobno dojemljivem materialu. Naslednji prostor je kiparsko ustvaril, oblikoval in z dvema močnima monumentalnima skulpturama zaznamoval Zoran Srdić Janežič. Ustvaril je dve monumentalno resnično veliki deli v podobi prašiča in v podobi jelena. Torej, živalski simbolni sistem je umestil v kompaktno formo, kompaktno strukturo, ki je tudi po merah zelo velika, visoka in široka. Kombiniral pa je različne materiale od betona, lesa in pa sodobnih tehnoloških materialov, kovine. In sicer skulpturi sta zelo občutljivi na bližanje, torej preko različne tehnologije, sodobne tehnologije približevanja gledalcev. To sproži mehanizem, ki reagira tako, da se znotraj skulpture začne razvijati gibanje, ki sprosti padajočo posodo, obteženo posodo, ta se spusti na tleh, na lutko, ki je na tleh, lutko človeka, subjekta in ga na nek način potlači. Skulptura je na nek način kombinacija tega, kar avtor počenja v svojem življenju, torej ukvarja se z lutkarstvom, a hkrati je monumentalna, formalna, zelo zgoščena in kombinira tehnologijo, različne materiale, kot sem že omenil, tudi tkanino, a hkrati zelo močno idejo, in sicer idejo, ki je avtor tudi v svojih prejšnjih delih večkrat izpostavlja, in sicer idejo, kaj je vrednota in kaj je vrednost. Namreč, če pogledamo, vrednost se pojavi pravzaprav takrat, ko ničesa ni več, oziroma v tem primeru, ko je bitje, kot je prašič ali pa jelen, živo, ima določeno vrednoto. Ta vrednota je taka ali drugačna, ampak gotovo obstaja. Ko pa je to bitje ubito, torej ko postane truplo, pa obstaja samo še vrednost, se pravi cena je tista, ki določa še njegov smisel. Pravzaprav ista stvar se dogaja tudi za človekom, za sodobnim subjektom, ki dejansko niha med vrednoto in vrednostjo, na koncu dejansko zmaguje ta vrednost, ki premaga vrednoto, torej smisel življenja je vedno podrejen, vsaj v tem smislu, ki ga predstavlja avtor, podrejen denarju, pehanju za njim in pa pehanju za sodobnimi materialnimi dobrinami, medtem ko je vrednota zapostavljena, odmaknjena in v tem primeru vidimo, da je homo sapiens potlačen z vrednostjo, a brez vrednote. V zadnjem prostoru, ki zaokružuje to razstavo, pa se predstavlja kipar Spiro Mason. Kipar je zelo kompleksno in polno simbolike zrazumel to razstavo in tudi pripravil kiparsko delo, ki je na prvi pogled delo, ki spominja na čoven. Toda del čovna izhaja, torej temelji na izhodišču drevesa življenja, ki ga seka zlata kosa. Namreč ta del je dejansko zlat, kar nas takoj povezuje z sodobnimi materialnimi dobrinami, tudi tokrat pehanjem za raznimi vrednostmi, za zlatom, ki nas uklešča, torej za denarjem. Drevo življenja seka kosa in nekako opozarja, da to ni končni cilj človeka, kljub vsemu je pomembna določena vrednota, ki pa se tudi v njegovem primeru zelo pravzaprav pesimistično razleže v čoven, v podobo čovna. Namreč čoven je tudi tisti predmet, tisti element, preko katerega, s pomočjo katerega begunci iz afriških ali drugih manj razvitih dežel bežijo proti obljubljeni deželi Evropi. Torej čoven je tisti zadnji element, tisti zadnji prostor, ki ti omogoča možnost ali beg iz nečesa proti nečemu. Čoven ima modro dno, popisano z številkami, z številom 63, ki v ASCII kodi pomeni vprašaj, torej spraševanje, kje je vrednost, kje je vrednota, a hkrati ta modrina dna je tisti lahko možen zadnji pogled, ki ga brodolomec
oziroma utopljenec vidi, doživi, ko gleda ali zgore nebo ali spodaj morsko gladino, oba sta na nek način modra. Torej gre za delo, ki je dejansko polno simbolike in povezano z sodobno družbo, tudi neokapitalistično družbo, z sodobnim pehanjem za vrednostmi, za zgubljanjem vrednote in se sve tudi smiselno dopolnjuje z delom Zorana Srdiča Janežiča. Hkrati pa zaokružuje v tej črnini, temini, celotno razstavo, jo zgosti v neko podobo sodobnega kiparstva pri nas, fragment sodobnega kiparstva pri nas, tu bo samo gre za 8 izbranih umetnikov, ki so se prijazno odzvali na mojo temu, na moj koncept zgoščevanja, se nekako spodpadli s to tematiko in ustvarili kiparska dela, posebej za to razstavo, ki se po mojem mnenju odražajo in kažejo, kje, do kje se nahaja kiparstvo na slovenskem danes.